Slejby, kara, začeli s programom. Na ekranu vidite, da imate na razpolago številko WhatsApp, na katero nam lahko pošljete vprašanja. Zato dejte, kara, tudi medtem, ko bomo predstavili naše točke, kar nam pisati, potem na koncu vsake točke bomo zbrali vprašanja in bomo na njih odgovorili. Na prvo točko bom kar začel predstaviti jaz, ki se predstavim, ker se nisem še, sem Ivo Mozetič, sem vodja komercialnega urada ZKB. Spomnim, da med ZKB in Kmečko zvezo, kot so tudi rekli predsedniki, je že dolgo let operativno sodelovanje in tudi konvencije, ki predvidevajo posebne pogoje, bodi si kar se tiče posojil kot za tekoče račune in tudi z eno še posebno pozornostjo na mlade. Da, in tudi so predvidene v tem primeru pogoje, posebne pogoje za mlade. Danes pa ne bomo govorili obširno o teh pogojih, pa nekaj zelo specifičnega, aktualnega že nekaj let in še bolj aktualnega v zadnjih mesecih in to so na splošno elektronska plačila in še posebno pa POSI in uporaba kartic. V zadnjih mesecih se je uporaba kartic še več razvila, še več pospešila, to iz razno raznih razlogov, navade od vseh nas, ki se spreminjajo in peljejo do tega. Zadnji mesec ali zadnje leto tudi lahko rečemo iz higienskih razlogov, to da se manj uporablja, da bi se manj uporabljal denar in pa več kartice, da se to manj tika stvari. In pa tudi, kar je kaj nekatere iniciative same vlade, naj omenimo cashback, Loterija degli scontrini, Credito d'imposta, ki je na komisijah, na POSIH, in še razne druge. Tudi ta nova vlada, ki je komaj stopila sedaj v Italiji, za kar smo slišali te prve ideje, ki so novega ministra, mislim, da bo tudi privedlo do tega, da bo uporaba gotovine vedno nižja. Ponudba POS. Mi smo predstavili, eno smo se s Kmečko zvezo prišli do enega zmenka, da smo predstavljene posebne pogoje, vam jih na hitro predstavim, so kar vidite sedaj, torej so pogoji, ki veljajo v tem momentu smo jih predvideli do 31. marca 2021 za člane Kmečke zveze, ki še nimajo POS terminala. Costo di attivazione, torre installazione nuova POS terminale che prevedeva ponavadi un strošek, običajno è 60 euro, è in questo caso izničena, zato popolnoma izničena. Canone mensile pa, torre mesečno nadomestilo, pa je brezplačno za prvih 6 mesecev, odkar se postavi POS. Potem gre to kar se tiče mesečnega nadomestila, na običajne pogoje, na tem pa se bomo lahko, če bo ta POS-u uporabljen in bo en določen promet, lahko pridemo do enih nižjih pogojev. Naprej vam predstavim tiste, ki so zelo hitro, tiste, ki so glavni modeli terminalov, ki jih nudimo, glavni modeli, ki odgovarjajo lahko na vse možne povezave, naj bodi si internetne ali pa smart, torej vezane na mobilne telefone, torej razne tehnologije, ki dovolijo, da se v vseh krajih lahko vsekakor dobimo rešitev, da se povežemo na POS terminale. Med temi so Smart POS, zato Ethernet, torej internet desktop, POS Wi-Fi in POS SIM GPRS. Vam jih zelo na hitro predstavim. Smart POS je ta majhen terminalček, ki je
ki dela v Bluetooth z enim smartphonom, zelo majhen, ga lahko, logično se ga lahko povsod nese, povsod ima logično to karakteristiko, da ne dela samo s telefončkom, zato z enim telefončkom, zato to je treba valutirati, če je to primerno, in ne naredi škontrino fiziko, ga ne printa, zato se ga lahko samo pošlje po e-mailu stranki. Potem imamo Ethernet POS, ki se veže na internet povezavo, če se ima torej na DSL, če se ima internet. POS Wi-Fi, še lažje, če imamo Wi-Fi, ga direktno vežemo brez problemov in je to logično prenosljiv terminal, ki ga lahko tudi za to premikamo. In POS SIM GPRS, če ne bi imeli internetne vezave ali druge primerne povezave, ima ta POS kot en telefonček, kot en smartphone, ima eno SIM kartico in zato se POS direktno veže na linijo. Ti so glavni modeli, ki jih imamo, potem so še drugi, jih dobimo potem, ko skupaj govorimo za najbolj primerno rešitev. Gremo na komisije na transakcije. Na dve glavni, ki so na plačila, ki so opravljena z karticami bankomat na pagobankomat. Tukaj smo predvideli nič več za 65% komisijo in pa za kreditne kartice 1 več za 10. Za vse transakcije, ki grejo pod 30 evrov, ki znašajo manj kot 30 evrov, je še en dodatni nižji strošek za nič več za nič 5%, zato bi postalo za pagobankomat nič več za 60 in za kartice 1 več za nič 5. Naj podčrtam, da na transakcije mi kot ZKB, treba reči tudi na splošno zdaj v zadnjih letih, tržišče sploh, druge banke tudi, ne apliciramo fiksnih komisij. Zato to je važno, logično, za majhne, za ko imamo transakcije zelo nizkega zneska. S tem, da ni torej enih določenih centov za vsako komisijo, za vsako transakcijo, ma je samo odstotna komisija, ni to, ne vpliva negativno s tem, da delamo tudi nižje transakcije. In je to vedno, to je ena od stvari, ki se vedno več razvija, ne? V navadi, vsakodnevni rabi vseh nas, da delamo tudi transakcije za nizke zneske. Naj omenim še, da, kot sem vam tudi rekel na začetku, je bil predviden lani in velja naprej ta credito d'imposta, s katerim se na komisijah, ki na komisijah, ki se nastanejo za transakcije na POS-ih, si si lahko dobije 30% komisij kot kredito d'imposta. Te so bile glavne naše rešitve, malo bolj klasične. Zdaj, bi lahko imeli primere, v katerih so, vsaj sedaj, ki imamo en prenožato, ene transakcije, precej nizke, torej skupno, ne, torej volume. In zato bi se lahko smatralo primerno kakšno drugo rešitev. V tem primeru mi pa lahko predstavimo to rešitev, ki je, rečeno iskreno in zelo transparentno, mislim, da ste slišali, ker je dosti reklama okoli ta SumUp. Mislim, se ogromno vidi tega. SumUp, kaj kot ta rešitev, kaj predvideva, ne predvideva enega mesečnega nadomestila, zato je en kanon mesečni, predvideva pa eno komisijo na transakcijo zelo, zelo visoko.
Mi imamo, imamo partner, imamo kot partner Nexi. Nexi je italijanski lider v plačilih s karticami in POS-ih, zato zelo poznana družba. In nudi v bistvu isto tehnično rešitev kot SumUp in pa po malo nižjih, nekaj boljših še pogojih. Zato, če nekdo predvideva, da bo imel en transatlon zelo nizek ali skoraj nič ni, lahko imamo to rešitev. Kateri so pogoji? Vidite tukaj na ekranu, je prvič za nastaviti, za nakupiti terminal, je 29 evrov enkrat, potem komisija je ena vejica 89%. Ne podčrtam, bodi si za pagobankomat kot za kartice. Če ste videli, kaj sem vam pokazal par minut od tega, kar se tiče predvsem za bankomat, je trikrat više, kar sem vam prikazal za komisije, ki bi naredili na naših terminalih. To je rešitev v tem primeru. Naj vam rečem, da SumUp, vedno tudi za naredite no, primerjavo, za kar je na tržišču, ima vedno isti costo instalazione, ima eno komisijo, ki je na vseh transakcijah, ki je 1,95%, in zato je tudi še nekaj višja. In tudi na račun pride v 2 ali 3 dneh, medtem kot Nexi je takoj dan potem. Zato ta je ena druga možnost v določenih posebnih primerih. In kot zadnje vam predstavim še eno novost za nas, tudi če Smart POS od Nexi je že nekaj časa na tržišču. Da bomo imeli na razpolago od konca februarja, začetek marca. Ta je pa še en korak, recimo, naprej. Obstajajo razne možnosti, razne tipologije tega terminala, tega Smart POS od Nexi, med katerim, na primer, je lahko tudi, ko sem tukaj prikazal, Smart POS kasa. Ki lahko dovoli, da se to sprejme, logično, elektronska plačila, in pa tudi je prav en registratore di cassa, zato tudi abilitiran, da se lahko to pošlje telematično na agenzijo delle entrate. To bomo imeli zdaj v kratkem. Naj vam še omenim, POS virtuale je stvar posebna, logično, lahko zanimala samo nekatere. POS virtuale je rešitev, ki nam dovoli, da na spletni strani, torej če kdo ima eno spletno stran, na katere že prodaja, bi nameraval prodajati potom spletne strani, se lahko postavi POS virtuale, tudi tukaj je en produkt od Nexi, ki je zelo, zelo dober. Jaz bi zaključil s tem, da po mojem je dan danes POS terminale je za imet. Vem, da je lahko, da dan danes še kakšenkrat se lahko zdi, da stranke še malo sprašujejo, kakšenkrat mi prav naše stranke narečemo, ki še nimajo POS terminala, ma stranke me malo vprašajo, ni en problem v tem. Jaz rečem, če malo od njih bo vprašalo, ma več kot kakšen, če nimamo posla na razpolago, ga bo in počasi vedno več, ga bo to motilo in se bo lahko zgodilo, da bo lahko ali potrošil manj, ali tudi da en drugi dan, če bo imel za zbrat med nami ali nekom drugim, ki nudi tudi to možnost plačati s kartico, bo lahko zbral tudi na koga drugega. To po mojem je ena rešitev, en servis, ki ga je
Gaia sa ponuditi. Kontakti. Torej, da, za post-terminale, za tiste, ki sem vam predstavil na začetku, ki so tiste, ki jih mi direktno nudimo, s tistimi pogoji, se lahko kar kontaktirate vašo filijalko, in vsekakor smo direktno na razpolago na številkah, ki vidite spodaj. Nexi Welcome Special, ki je tista rešitev podobna SumUpu, ki torej, če kakšen predvideva, da bo imel zelo nizke transakcije, ima, če vsekakor ima ten POS, se ga aktivira direktno na spletni strani od Nexi. Za smart POS pa, kot sem rekel, za smart POS od Nexi bo na razpolago v naslednjih tednih in potem vam bomo tudi rekli, katere so točno možnosti in pogoji. Ostajam na razpolago tudi jaz direktno, torej za informacije na splošno, da se dobi lahko pravo rešitev. In je e-mail, ki vidite tukaj, sek.komerčale@afnazkb.it in moja telefonska številka. Sedaj pogledam en moment, če je prišlo kakšno vprašanje, tako da odgovorimo. Torej, vidim eno vprašanje. Torej, v kolikem času je lahko, v kolikem času se aktivira en terminal POS? Torej, zelo lahko naši terminali ZKB se največ v 5 delovnikih, odkar se vpraša, se naredi prošnjo. In za pa, ok, Nexi, ta Nexi Welcome Special, ta poster od Nexi, vprašajo, če se ga lahko aktivira tudi v filialki, ker sem evidenciral, da se aktivira na spletni strani od Nexi. To moram reči, da ne, ker tukaj moram reči, da je en direkten, neposreden vnos z Nexi. Prav, ker je ta So te posebni pogoji, ki jih lahko Nexi ponudi, samo če se gre direktno, neposredno po spletu in direktno z njimi. Zato tukaj vam moram reči, vam ne bomo mogli mi nuditi biti ob strani od teh. Je naš partner, Z našim IBANom imate te pogoje, ki sem vam prikazal, ma ne bomo mogli nuditi enega posebnega servisa zaradi tega.